Knjiga Vodni vrt je več kot knjiga. Z njo dobite tudi več kot 8 minut video vsebine, ki se ogledate na pametnem telefonu ali na računalniku. Kako postaviti vrtno mlako, plavalni ribnik ali vrtno savno, vse to je v sliki in besedi predstavljeno v knjigi založbe Kmečki glas. Naj vas poplavijo ideje z vodnega vrta.